Eno stvar sem še hotel prej vprašati, a je bilo kdaj creepy, ko vas je nekdo hotel najet? Tako specifično iz česa izhajam. Enkrat mi je začela ena beba, rečemo malo starejša gospa, mogoče, malo starejša gospodična, mi je začela pisati ene zadeve. Ok, točno veš, koliko je stara, kar povej. Ja, ne, ne bom, rabimo je do to. Glavnem, in mi piše neki, so bile neke čudne zadeve in potem, ko sem jaz bil tako, ja, mene to ne zanima, je bila pa tako, ja, no, imam pa tudi eno firmo, pa bi te mogoče najel za en stand-up, pa sem bil tako, jaz ne grem. Ne grem nastopati v tole creepy zadevo zdaj, le sploh. Ni šanse. Pa sem hotel vaja vprašati, če se je vama kdaj kaj podobnega zgodil. Ja, to je čisto desno, koliko je denarja v igri. Če je dost, jaz grem. Se veš, kaj, mislim, služiš, pa še zgodbo imaš za naprej. Mislim, win-win situacija. Material. Greš dam, se zjokaš, pa imaš pa 10 minut noga. Ja, je creepy, sam ko pa ni, ne, če da gledaš. Zdaj nama moraš nujno povedati. Vsaj en ta primer, ki imam feeling, da si že ene trikrat si tako rekel. Ja, krip je bilo nek, mislim, tista zgodba, ko je že Saša, ti poznaš, da smo nastopali za nič ljudi. Nič. Ja, ja, ja. Prazno. Prazen parking. Ja, ampak valjda ste bili profi. Profi. Odpeljali do konca. Jaz sem še podaljšal 5 minut. Ker nisem vedel, koliko je ura. Ne tako govori. Tukaj potencialni ljudje, ki te lahko najamejo, poslušajo. Poslušajte, ne da ni vedel, koliko je ura. To je zato, ker Aleš Novak je človek, ki bo naredil vse in še več za vaš nastop. Tako da najemte Aleš Novak. Samo ta nastop, ne, za prazen parking, letos pride prav. Zato, ker zdaj sem že imel te online nastope. Ko nastopeš, pa ne veš, če je folk na drugi strani ali ni. In ti kar govoriš in vse sem onda tam. Ti si ta prvi, ki se je pripravljal na karanteno. Ja, čakaj, in koliko časa je trajal tvoj nastop tam na parkirišču zdaj? 25 minut bi mogel, jaz sem ga pa naredil pol ure. In v te pol ure tudi tam ben mimo vozeče in je prišel na parkirišče? Ne, to je, zvečer bi moglo biti, mislim, je bila koncert Siddharte, bilo je 10.000 ljudi zvečer, naš stand-up so pa dali 2 popovdne, ko so rekli, to bo ful ljudi prišlo. To bo super bo. In potem smo bili 4 in smo naredili nastop, ko ni bilo nebenga. In ste ga prav morali narediti, kljub ja, temu, da... Ja, pogodba je bila in mi smo rekli, če ne bomo naredili, pol nam ne bojo plačali. Ne? In smo rekli, pa tisti organizator, dobro organizator je bil, ne? Tam 3 ljudje, ko so tu za odrom skakali. Ja, nič, ko bote fantje, bote naredili, pa tek. Ja, skleda. Yep. Če ne bi on rekli, ja ne, niso, potem jim ne moramo plačati. In kako ti je šlo? Ej, ful dober. Odzivi so bili bolj tak, ne? Ampak na začetku jih nisem čist dobil, pol se mi pa zdi, da je pipalo. Pa so pa zagrabili. No. Tako da druga polovica pa bila čisti uspeh. Zato sem podaljšal. Saša, kaj? A ti veš, da je kle očitno bilo zelo veliko denarja v igri? Ja. Ker če pa govoriš praznemu parkirišču in še podaljšaš, mislim, nekomu lezeš v ritno. Za denar mi vse naredimo. Jaz sem tudi že nastopal za čist pijane ljudi, zato ko so rekli, ja, pa hočemo stand up okoli 10, mislim, jaz kot to ponovati bolj, da je malo prej, če posebej, če ga vsi pijejo, mislim, ne, se bo redil v 10. Ok, v 10. Vsi pijani, una novoletka, a veš, za firmo, noben poslušal. Jaz sem šel gor, sem naredil 20 minut, aj bilo komu to mar, tudi ostali se niso pa videli, da kdo govori, a veš, kaj je bilo že čez uno mejo. Ampak ja, greš gor pa narediš. Ker so bili ljudje sam tako, pa kva je s tem komadom, ki traja 20 minut? Zakaj ta komad v mes ful cvil? Zakaj ta človek ne poje ali se slači? To jaz ne zastopim. O, slačil sem se pa. A ja, te nastopi so. Ja, ja, ti pa so, ja. Ti so pa sploh dober plačen. Vse ja, za denar. Ja. A mi počas začnemo. Dej. Lepo pozdravljam v podcastu, a res tega ne veš. Z vami sva Sašo in Aleš in pa tretjič zapored, Domen Valič. Lepo zdrav. Čau, kak si? Dobro, v redu, fantastično. Mislim, to je zdaj že tretjič, se bom že navadil, no? Jaz bom, ko ima ta naslednjega gosta, se bom zdravil na skrivaj preklopu nekak, pa bom iz ozadja. Ne, tu imamo eno pravilo, ne se preveč navezati, a veš? Koliko časa imaš ti že to pravilo, Aleš? Zdaj zadnje leta mi ne gre, ker sem že v resni zvezi 5 let, ampak do 35 ga sem pa imel. To je kar dolg v bistvu. No, mislim... Kar dolg si bil tak, kako se reče, playboy. Tako pa Jelko parafraziral, uživajte dokler še lahko, ne? Tako. Ja. Aleš, od kdaj ti živiš v Ljubljani? Od leta 99. No, 99 ga je... Bilo prelomno leto za Ljubljano. Je polomil vsa srca na Štajerskem in se je mogel preseliti v Ljubljano in pa je sam začel.
In še zdaj, veliko zlomljenih src tam zunaj hrepeni po Štajerskem Alešu. Ja. Tvoja kosa še vedno ni obrabljena in samo režeš in režeš. Moja kosa, bod moralni, je večkrat zadela ob kamen kot kaj mehkega. Ej, v tej, zdaj sam, da smo si na jasnem, kaj ta metafora pomeni. Se pravi, kosa v tem primeru je penis, ne? Ne. Vem, da se zna tako brat. Kosa je penis. Mi dva nisva tega mislila, Sašo. A je kamen drug, mislim, sam jaz ne razumem, kaj ta metafora pomeni. Kosa je kosa. Ja, tako. Kosa kaj? Je to... Kaj ti si rekel, da je leta 99, a veš, da je pokosil in strl vsa srca in vse to in zdaj svojo neusmiljeno koso kot Matilda, ki kosi brez milosti. Se pravi, on je pobijal, ali kaj? Ne. Kaj pa je kosa? Kosa je penis. Kosa je penis. Pustno. Pustno. To je super. A je lahko tako naslov temu podcastu? Kosa je penis. Lahko je. Ne more biti žal neko vedno geslo, ampak drugač bi bilo to fantastično naslov. Jo. A mi lahko v komentarjih kdo razloži, prosim to. Dajmo malo narediti interaktivno tole. Participacija poslušalcev. Ja, se veš kolikrat ljudje reče za nekoga, ej stari, on ima pa koso. Veš. Sploh bebe to govorijo, ne res on ima koso, to je noro. Kako je bilo včer po zmenku? Čist me je pokosil. Ja, malo je tako, malo je ta nek čuden seksi tok, v bistvu. Ja, po kosilu smo še malo kosili, če veš, ko mislim. Stopaš do bebe v baru pa rečeš, jutri navdeš val, ne? O, lahko malo kosimo. Stopaš do bebe v baru pa rečeš, don sem jo pa na brusu. In ona reče, kaj? Na brusu sem kosil, če veš, kaj mislim. Pa tako, pejt stran ti, psihopat. Ja, pejt drugam brusi, tu ne boš nič brusil. Ne, nabrušeno je že, ne razumeš? Ej, dejte mi povedati, a je to od gosta odvisno, koliko zavijata v seks teme, pa koliko ne? A sem jaz kriv, kle? Ja, malo si ti. Ja, nikoli še nismo do zdaj. To je nasploh prvalečih. Je pa možno, da zdaj midva furava življenje nazaj. Recimo, prejšnjič smo govorili o rojstvu in zdaj so šla korak nazaj na seks pa seksualne zadeve. Uh-huh. In naslednjič bomo o eno celičarih govorili. Ja. Delitev celice. Kako si že reče delitev celice? Kako si že rekel temu? Košnja. Ne. Kaj se je celica mitoza? Ja, mitoza, ja. Ali pa mejoza, nisem zihar. Mejoza in mejoza. Damn it, nekaj od tega, ne? Ja. No, naslednje že bomo o tem govorili, to je definitivno. Okay. V tem delu jaz vem, ne? Tako, Sašo ve, mi dva z Domnom ne vema in sicer kdo ali kaj je. Horace Devere Cole. Horace Devere Cole. Kjer jezik spoh je to, zvenika angliščina? Ja, malo vam lahko pomagam. Mislim, da je irsko ime, ne mislim, vem, irsko ime in primek je. V bistvu cel njegov ime je William Horace Devere Cole, ampak če ga poznajo, ga poznajo kot Horace Devere Cole. Aha, ga poznajo, še vedno tip še živi? Ne. Pa je tip? Je tip, ja. Aha. Kje ste ga tipa najdu? Ama to... V zgodovini. Ja, v zgodovini. Ama kaj veze z Bloody Sunday? Nope, veliko bolj lahkotno je. Ta predlog sem dal, ko sem rekel, a sem omer malo fajn. Okay. Ja. To je nasprotje od Rainbow Valley. Ja. Ja. Ama to kaj veze z mitologijo? Ne. Ama s kakimi vojnami? No, ne, to ne bi bilo fajn. Ne, pa vojne so pa ja fajn, Aleš. Aleš, no. Kakira, no? Ne vse. Ne vse, eni so ful dobre. Ne, nima nobene veze s nobeno vojno. Čeprav, ena stvar, zaradi katere je še najbolj poznan, ima vezo z angliško ladjo Dreadnought, eno ful znano vojno ladjo. Ampak nima pa nobene veze z vojno. Ha. On bil kak pomorščak ali kaj taga? Nope. Ne, ni pomorščak. Pa... Ne. Se pravi, tudi ni popotnik v tem smislu. Ne. Pa je on tak znana osebnost bil, ali je sam pač nek dogodek se mu zgodil, pa je za tega bil pol znan? Veš? Ali je njegov poklic bil v tem, veš, tako da, evo, igravc, pa njega poznamo? Ne, ni bil, ni tako, kakor, ne vem, takrat, ko sva imela uno, kaj je preživela vse tiste potopljene ladje. Aha. Nič toliko velikega ni. V bistvu, on je znan po eni stvari, ki je konstantno delal in to stvar je delal čez celo svoje življenje. Vsak dan je delal. Ja, dajmo reči. Mislim, večino svojega časa je posvetil temu. Tak, za vikend je bil fraj. Ja, mislim... Kaj je izbiral? Kot kaj? Tako, kot...
Veš, kot da je. Učevinke. Ja, v tem smislu, ja. Da je nekaj kopičil. Ne. Pozitivno, fajn. Po mojem, vsak od nas je že to naredil, kar je on delal, konstantno. Po mojem smo zihrči, vse je enkrat to naredil. Nisi pa siguren, da smo to že naredili? Ne, mislim, da smo, mislim, da kar sem. Je pripravljal presenečenja za ljudi? Ja, na nek način bi lahko rekel, da je pripravljal presenečenja za ljudi. Ja, to bi ta... Je bil stoker. A je on prvi človek gol pod plaščem? Ker to je malo presenečenje. Ja, vsi to smo delali že, točno to. Stokali smo ljudi in se jim kazali goli v Tivoli. Vse tam smo se spoznali, nismo. Sam to bi pa bilo, veš tak, ker on je malo presenečen, veš tak, surprise, ne veš tak, ne veš. A ti tudi tu, stari? Kva je zdaj domen? A je on mogoče hodil od hiše do hiše in jim kaj puščal darilca ali pa jim kaj popravljal? Ali pa... Ne. Ni bil koristen. Se pravi, tako kot mi. A pa to ni bil njegov poklic, to je bil bolj hobi. Ja, to je bil njegov hobi, tako se je zabaval. A je nastopal? Na nek način, ja, ampak ne uradno. Ni šel na odr, ni bil igravc, ni bil nič taga. Ni tako nasred trga se postavil pa začel kaj prepevati ali pa... Ne na ta način, ampak... Aha, a bil Jezus? Kako? Ja. Recimo neka taka kot Jezus, no, tak, da je... A pričer, mislim. Da je širil besedo. Ne. Na nek način je zelo bliz temu, kar mi počnemo, še posebej, kar mi dva z Alešem počnemo. Stand up? Ne, stand up, zares... Podcast je snemal. Ja, res je. Na Irskem leta 1881 se je začela podcast scena. To je prvi podcaster ever. Kaj, je bil kot satirik na dane okoliščine, na trenutne zadeve, pa tako je... Ja, ne, zares. Satira ti da feeling, kada je nek drug namen tukaj bil, kakor da je hotel nekaj povedati, ali pa da je hotel politično se izražati skozi satiro, pa to nič od tega, samo za svojo zabavo. Aha. Ali pa ni bil kak dvorni norček ali pa ne, kaj? Ne. Aha, a je čisto povezavi s tem podcastom, ko v bistvu izobražuje ta na nek način v smislu trivije, ne? V bistvu pač neke podatke, ki so sicer zabavni, ne pa zdaj nujni za kogarkoli, da jih ve. Wow. Kako to misliš, wow. Da niso nujni? Ja. Oh, man, sem naletel na mino. Enkrat se boš znajdel sred, zgubil se boš, ko boš hodil na Mont Everest. Ne. In boš rekel, kje da fuck sem jaz, in boš pogledal okoljen kar enkrat, boš videl cel kup trupel in boš rekel, aha, to je pa Rainbow Valley. Zakaj to vem? Ker sem bil v podcastu, a res tega ne veš. Ja, sem še vedno ne vedel, kam moram iti. To so zdaj detalji. Pozanimaj se, zato so pa linki v opisu. Spodaj v zapiskih imaš linke in če ste odgovorni državljani, jih zmeri preberete, ker se zmeri z Alešem potrudva, da so linki za vse, o čemer govorimo. Da veste. Ja, mislim, potrudma, dama jih tja, no. Ja, no. Jo, mislim, ja, tam so. Tam so, ja, včasih so, mislim, ponovat so. Ne, ni trivija, ni v tem kontekstu, kot je ta... Če je nekaj podobnega, ko mi dva ko potem bil tak vicmaher, ali ko je vice govoril. Ja, sam da pač recimo, da, kaj še obstaja poleg vicov... Si je zgodbe zmišljeval. Ne, zmišljeval si je nekaj, ampak ne zgodbe. Žongliranje. Ne, to je zdaj preveč klovnovsko, bolj razmišljaj... Manj klovnovsko. Manj klovnovsko. Okay. Kaj še lahko delaš? Recimo nekaj, kar v osnovi je tep smešen, zato ka ti si edin, kaj, veš, kaj delaš. Pantomima. Če si slab. Ja, ok. Manj showmanovsko, ne? Okay, ni delal predstav, ni delal nastopov. Bil je... Pijanček. Mislim, Irc je bil. Irc je bil, je predstava, delaš bolj za sebe, ne? Ni zares predstava, sam šala, ki jo delaš samo za sebe. Obstaja beseda za to. Potegavščine. A ja, potegavščine. Tako, prank. Pranksman. Pranker je bil, a ja. On je, na, je verjetno najbolj znan prankster. Pred YouTubeom. Ja, ne vem, če je kažel na YouTubeu delal vse to, kar je on delal. A res, čakaj, kakaj prank je to delo? 1800. Se pravi, živel je od 1881 do 1936 in on je znan po najbolj kompleksnih, pa tako. Ok, se pravi, kjer je pranke? Pripričal je vojsko, da je njegov stric sultan Zanzibarja. Genialno.
in si je dobil voden ogled te najbolj moderne vojne ladje v vojski, takrat je bila najbolj skrivnost. Dreadnought, to je to, kar sem prej rekel. Redno je hodil naokol po ulicah, tako da je imel vime od krave v hlačah, da mu je skozi zadrgo ven gledalo eno vime. Zato, da je oh, ja. In če je kdo opazil, pa začel sedreti, je vzel škarje, pa si ga odrezal vime, da je bil kao, ali zdaj ga pa ni več. Ta dobra. To je pa... A te je kar zabolel. Ja, mislim, predstavljaj si... Zato pravim, da je njemu bilo to smešen. Bil je znan po teh prankih. Velikrat se je delal norce iz ljudi, ki so imeli status, pa so se jim zdeli pretenciozni pa to. No? In je imel nekega znanca, s katerim je šel stavit, da ne more hitrej laufat kot on. In on je rekel, jaz komod laufam hitrej kot ti. In pa je rekel, no, deva, zdaj je tekmo in vse to. In sta šla ven in mu je na skrivaj dal zlato uro v žep in mu je rekel, le, jaz ti dam celo 100 metrov prednosti, da pa te bom ujel. Pa. In on začne laufati in takoj, ko je bil dosti derat stran, se je začel drejti. Policija, policija, Evropo me! Ta je pa dobra, ta je pa super. Ta je pa dobra, ta pa res dobra. Enkrat je naredil žurko, kjer so vsi gosti, ki so prišli, ugotovili, da imajo v svojem priimku neko verzijo besede bottom, kar je, a ne, rit. Predstavljaj si, da je bilo tam cel kup ljudi in on jih je specifično izbral, zato da je imel same riti to. Sam ta pa je, ja. Sam pa kaj je kupil par kart za gledališče, potem je pa iskal plešaste ljudi in jim je dajel za ston karte za teater. Še posebej za predstave, ki so se mu zdele pretenciozne. In je enkrat zafilal cel teater plešastih ljudi, da je ful motil, zato ker se je od glav odbijala svetloba. Enkrat je pa štiri, tlepa legenda je se enkrat pravijo, da je osemih, enkrat pa da je štiri plešaste ljudi dal v teater, pa jim na glavo napisal eno črko na plešo. In ko so se usedeli na svoje sedeže, se je izpisala beseda. Zdaj po legendi, če jih je bilo osem, se je izpisal bollocks, če so bili pa štirje, se je pa izpisal fuck. Sam to pa ne. Za enega igralca, ki ga je ful sovražil, ali playwrighta, ali kakorkoli že. Če bi ta človek danes živel, on bi zmagal internet. Ne? On bi zmagal internet, res je. Ja, res. O, oh, man, ker se bo spet predstave začele, pa to bom sam gledal, koliko je, kaj je pleško to v publiki. Plus za njega sumijo, da so še eni drugi prenki, recimo, da so ponarejali neke fosile pa te zadeve, zato ker jim je bilo smešen. Sumijo tudi njega, sam ni vse dokazan, veliki legend okoli njega. The best. No in to je Horace the Ver Cole, najbolj znan prankster. Pranker, yeah. Ever. Ej, tako. Zdaj imam pa zgodbo na Mount Everest. Kaj me bo zasnežil v Rainbow Valley-u. Boš o tem razmišljal. Ja, definitivno. Domen, mogoče pa tole vse skup prank, veš, zato, da ti zdaj boš šel na Everest gledat, kje je tudi Rainbow Valley in pol ne bo nebenga in boš klical, še rekel, kje so zdaj oni ljudje? Ha! Tip je rešil, ne me zabavl. Točno. Mogoče je ta podcast prank. Mogoče sem mi došla tole delati sam zato, da so tebe pripričala, ja. Da se družiš z nama, da se pogovarjaš tako. Z nama. Veš, 40 oddajsta posnela prej. 45. Ja, predana so pranku. Sam to pa je, veš, to pa je dedication. Ne? Če bi te dala v prvo, bi ti mislil tak, a, to je neka zajebancija. Res je. Zdaj pa, ono dvažen, let to dela ta. To je to. Nekaj smo zvedali, nekaj zabavnega, sproščenega v tem času, kjer smo vsi malo napeti. Dajte se malo poprenkat. Če greste na obisk, ne hodite na obisk, ampak prenkite se pa. Jaz mislim, da če ste malo že nadrkana, itak smo v istem fletu ful časa že, dajte se malo prenkat pred sabo. Morš. Če malo nadrkana nate, dej izliš kaf hladne vode na glavo, ki bo boljš. Kaj se boste kregala ali se boste prenkala? Dobro. Ej, boj sa, kevaj ljudje najdejo? Domen. Ja, na Instagramu, ali pa domenovalec.com. Sašo. Ja, tudi Instagram, dajmo sam Instagram. Dajmo nafilati moj Instagram, zato da vam lahko poje prodajam stvari. Evo, tako, dajmo se tako zmeniti. Vi mi polajkate Instagram, kaj jaz prijem na 10 jurjev, bom čist fit ratov in potem delal tiste Instagram hude riti slike. Evo, ni za kaj, folk. Dajte me. Potem bomo prodajal proteine. Ok, Aleš? Ja, Instagram. Ja, cool. Domen, hvala, da si se oglasil. Ja, ej, hvala, da ste me imela. Fino je, ko nekaj novega zveš. Ja. Pa ko ni nujno, da je res. Pa ni nujno res. Cool.
Noč, full thanks, uživajte, hvala, ker nas poslušate, fajn bote, pa ostanite zdravi. Ja, čau. Hvala. Čau. Čau, čau.